bistvu ta prvi del bo, bo taka malo vodena meditacija, ta drugi del pa je sam sprostitev. Ampak najprej se dejte vsi povezati z vsebino vrečke. Vsebina vrečke je, je pri, pri vseh enaka, podobna, ni čisto enaka, ampak vnotri je ena tinktura, ki je kombinacija zelišč, turmalina in diamanta. V bistvu zelo močno deluje na prvo čakro. Vnotri je še en kristal in pa rdeča paprika, ki simbolizira prvo čakro. In tule pred nami je pa, pod vašimi nogami, je pa rubin. In tisto, kar bomo zdaj naredili, se bomo povezali, vsi se povežite za vsebino svoje vrečke. Miselno se povežite z energijo zemlje, če vizualizirate poker kocko in vdihnete energijo te zemlje skozi noge v haro, tam, kjer imate nekaj kristal. In samo držite ta tempo. Vdihujete in ko izdihnete, vizualizirate tok sivo-rjave energije skozi podplate. Zdaj se pa zavejte energije tega rdečega rubina, ki ste si ga vsi ogledali. In peljimo to energijo nad naše glave. In si zamišljimo sfero rdeče barve. Vsak dodaja svoj del energije in poskušamo vizualizirati to sfero. Sfera je nad našimi glavami. Tisti, ki znamo narediti torzijsko polje, zavrtimo to sfero v smeri urnega kazalca in vizualiziramo, kako se krepi energija rubina. Svojo avro,
fizično in namrečno telo. Širite na prvo čakro med nogami in se svetijo rdeče barve, da se vrti v desno. Zdaj z enim samim vdihom to energijo vdihnite v področje srca.
Hvala.